glina tekla čez rob posode, bo tok večne pozabe. Iz gline sem. Mehka je moja duša. A me želiš objeti? Se me vsaj dotakniti? Ali se bojiš, da umažem tvojo lepoto, tvojo brezhibno zunanjo podobo? Kakor pozabljena, odložena posoda z natrto steno, skozi katero polzi bolečina, ki mi jo zadajaš, ki si jo zadajam. In tedaj, ko se posušena, razpokana glina odlušči od moje kože, tedaj stojim pred vami, razgaljen, odprt, pripravljen, da me sprejmete, da znova napolnite praznino, ki zeva v meni. Potem, ko je bolečina minulega časa spolzela skozi razpoke moje duše. Na svet lahko gledaš skozi roževinasta očala, skozi rožnata očala, skozi kontaktne leče ali se lečiš s kontakti. Ga motriš skozi ščipalnik kot zgodovina.
Si ga ogleduješ skozi monokel, ki ga odreže slonu, narejenemu iz muhe. Si ga približaš s povečevalnim steklom ali pa poveličuješ steklo namesto plastike, ki je sedaj v rabi. Lahko pa si ga povsem približaš z daljnogledom ali mikroskopom. Zdaj so vsi mahnjeni na bioprodukte, zato se ne čudim, da trenutno vsi gledamo na svet skozi vodno lečko. Klic piščalke iz davnine in nad poljem glas zvonov. Potnik po vodi hodi, ko na reki ni mostov. Ritem bobnov, ki donijo, nad mestom rock'n'roll. Ladja, ki v nebo se dviga, zopet išče nov pomol. Žive so stopinje v prahu in skrivnosti so v sledeh. Dolgo že potuje iskra, ki jo nosi v očeh. V sebi čutim še daljave in nemir minulih let. Le ob tebi se prebujam, kakor se odpira cvet. Včasih slišim klic demonov in nebeški smeh kitar. S tabo pa ustvarjam ure, ki jih žene čas vladar. Zreš v ravnico in sanjaš neskončnost, ker nosiš cimbala v duši. Tipaš za ognjem, vodo, zrakom in zemljo, v prgišču panonske prsti. Dotikaš se neba, dotikaš se vsega, v prgišču panonske prsti. In čakaš na konec, v prgišču panonske prsti. Povej mu veter iz
zdravnic. Kako je pod perutni ptic? Prinesi mu, daj pod večer. Iz čarne reke ribne mir. Bila je voda. Voda, ki ju na hreber teče. Taka voda. Globoko sklonjen tja je hodil. Kdor jo je hotel iz potoka. Bila je vrba. Vrba kako roka. Boj, da ena sama taka roka in pa njena mrka senca, ki po noči rase in po dnevi pada. Bila je trava. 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 Taka trava. Kdor je v njej obležal, ga je skoz in skoz prerasla. Pa je bila še zmeraj trava. Tista trava. Bila je mama. Kakor voda. Kakor vrba. Kakor veter. Kakor trava. Taka mama. I belong without you very well. Of course I do. Except when soft rains fall and drip from leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course I do, but I get along without you very well. I've forgotten you just like I should. Of course I have, except to hear your name or someone's laugh that is the same. But I've forgotten you just like I should. What a guy, what a fool am I to think my breaking heart could you lose? What's in store? Should I fall once more? No, it's best that I stick to my tune. I get along without you very well. Of course I do. Except perhaps in spring, but I should never think of spring, for that would surely break my heart in two. Čutim svilo tvoje kože, ko po njej moj prst visi. Čutim tiste drobne mravlje, ki si iščejo poti. Ljubim toplo sled jezika, ki mi nežno šepeta. Čutim plimo nore želje, ki prevzela je oba.
Ljubim drugi greh pogleda, ko potem zapreš oči. Čutim roko, ki je legla, kakor misel obleži. Ljubim zadnji rob dotika, ko potem že skoraj spim. Čutim zopet, da sem tvoj in da s tabo res živim. Došel do reda ročno mero, že pa sanjavo, vobljivo, z ocevom zvest, da gostje spremljajo v noč, v svet. Svoj pesmek, v toki svojem žubori, pesem popevla, s topole, z vrbami v družbe, najlepša svoja. Zbidila je spomina lepa, saja moja. Ti dolgo že hodiš brez cilja in sanje te več ne bolijo. V meni še gnezdijo ptice, ki zjutraj nad mestom letijo. Brez maske grem zopet čez mejo, ker ognji še zmeraj gorijo. Menim, da igre ni konec in karte se znova delijo. Jaz še zmeraj ljubim daljave in v sanjah pripenjam si krive. Želim si, da zjutraj brez želje se ne bi nikoli zgodila. Vina ne bomo pili kar tako. Slavili ga bomo. Zmerno. V potokih odmerjenih besed, kajti beseda je bila vedno. Tako kot ljubezen. Ljubezen pa gre za med. Med ljudmi.
besedami. Beseda pa z vinom. Vino bomo srkali kot med. Iz besed. Glina, material, ki nas spremlja od gline. Material, s katerim živimo na vse mogoče načine. Material, ki ga čutimo, gnetemo, oblikujemo in s tem, ko ga začutimo pod prsti, gnetemo z dlani. Njegova voljnost oblikuje tudi našo dušo, nas pomirja, odpelje naše misli daleč v stran od vsakdanjika. Naša misel, ideja, ki se zapiše v sled gline, kot da je zapisana v večnosti, a je hkrati vez s preteklostjo. Dotik rok, ki so ga naši predniki pustili v materialu, je še vedno zaznati, ko spoštovanjem vzamemo v roke tradicionalno oblikovano lončevino. In dotik, ki ga pušča današnji oblikovalec v ta istem materialu, nosi v sebi izkušnje prednikov, spoštovanje tradicije, ki tudi v mladih prebuja in ohranja lahkovo panonske duše. Ta, ujeta v izdelku s pečo željo po nekoga istega dotika, prenaša tudi na gledalca. Avtorji so v oblikovanju gline spoznavali material, njegovo mehkobo, voljnost, hkrati pa tudi sami sebe, se soočali s svojo nežnostjo ob dotiku gline, ki so jo gledili, ali s svojo grobostjo, ob krhkosti izdelka, ki se je v pregrobem prijemu sesul v prah. Začutili so hrepenenje in neučakanost ob odpiranju peči in težko skrili navdušenje ob uspelih izdelkih. Prav tako so se naučili soočiti z neuspelim poskusom, ko je izdelek v peči počil, se razbil ali celo razdrobil v prah. A neuspeh ni bil poraz, bil je le izziv za nadaljevanje in izboljšanje dela. V veliko izdelkih so pustili tudi svoj odtis. A mehkoba in gnedljivost panonske duše ni ujeta le v keramičnih izdelkih, temveč tudi v glasbi, gibu in pesmih, s katerimi smo se vam predstavili. Prav tako pa tudi v fotografijah, ki krasijo stene galerije. Te so delo mladega avtorja Timoteja Pukšiča, ki je brez zadržkov in s potrditvijo mnogih kolegov, lahko trdim, dijak širokega spektra. Se poleg odlično upravljenih šolskih obveznosti razvija številne talente. Eden izmed njih, pa ne le talent, temveč prav strast ali celo ljubezen, je tudi fotografija. Prav s to se predstavlja pred letošnjim kulturnim praznikom. Fotoaparat ga spremlja na vseh potovanjih, tudi za reportažo dogodkov, tako v šoli, kakor izven nje. V svoj objektiv ujame neopazno dogajanje v množici, kakor tudi zavestno nastavljeno pozo ali nagajivo spogledovanje s fotoaparatom v njegovih rokah. A tokrat se nismo odločila za predstavitev portretov. Izbrala smo fotografije, ki so veliko bolj osebno izpovedne, lirske. Tudi te v sebi nosijo širino in mehkobo panonske duše. Včasih zasanjenost, na trenutke melankoličnost, zamahnjenost, ki v tebi sproži hrepenenje po nekih oddaljenih krajih. A ko jih doživiš, spoznaš in vidiš, začutiš v sebi spet neustavljivo hrepenenje in željo po vrnitvi domov.
kjer se te na mnogih skritih kotičkih dotakne iskrena ljubezen do preproste, domače grude. Vse to avtor izraža z izvrstnim smislom za likovno kompozicijo, za slikarsko občutenje barv in predvsem z obilo senzibilnosti za mehkovo svetlobe, ki nas boža skorajda z vsake njegove fotografije. In smo spet pri dotiku. Da, tudi Timotejeva fotografija se nas dotakne. Preden zaključim, bi se rada zahvalila najprej vsem nastopajočim, ki so se trenutno zbrali okrog mene. Kakor tudi vsem, ki so prispevali k uspešnosti našega dela. Kolegici Ireni Štuhec za pomoč pri pripravi nastopa, lončarjima, Sašu Žumanu in Alojziju Vojnecu za prenašanje kulturne dediščine in strokovne nasvete, avtorjem pesmi Denisu Škofiču, Štefanu Kardušu, Feriju Lajnščku in dr. Miranu Puconjej, da so stihe zlili v svojo bolonsko dušo, Filipu Kulčarju in Eriku Gostunju za pomoč pri izvedbi delavnic, ter Borutu Slavicu za tehnično pomoč pri zvoku in luči. Hvala Vodski galerije za možnost koriščenja prostora. Nastopajoči so se nas dotaknili s poezijo in glasbo domačih avtorjev. Gline pa smo se dotikali Anja, Goran, Vita, Maruša, David, Ališa, Tilen, Kaja, Julija, Žan, Brina, Jožef, Eva, Katja in jaz, da bi oblikovali keramiko za vas.